Mogoče kar vam je, če je prav zelen. Dobri mali zmajček je goreč junak iskren. Če svet je kdaj nemaren, tvega ni nevaren, moramo takoj zaklicati. Pohiti Tabaluga, prileti takoj. Pridi sem in nam pomagaj, položaj je grozen, daj je joj. Tam gre Arktos in kompanjoni, udavci zoprni. Planet bi radi v ledeno kocko spet in spet začarali. Pridi Tabaluga, postani velik močen zmaj. Uči se leteti, moraš si želeti, da svet bo srečen kraj. Lepo hiti Tabaluga, prileti takoj. Skupaj s tabo Tabaluga bomo zmagali, nič se ne bo. Gospod Dobrotnik. Malce vlevo. Malce vlevo? Všeč mi je tako slabno. Malo gor? Malo gor? Mirno. Ogen. O, to mi je najbolj všeč. Ogen. Smo spet tam. Zakaj kar naprej to počne? Zloben je za to. Ampak kako prepriča ostale, da so tudi zlobni? Nekateri se ga bojijo. In nekateri so kot on. Očitno jim je všeč, da so zlobni. Zaneta, zaneta! O, si videl izrastanje njemu obrazu? Ja, prima. Lahko jaz zaupijem ogen, prosim, lepo hvala, ja? Kasneje. Najprej praznujmo dober zadetek, jaka? Praznični sladoled! Fuj, navaden mlečni. Ob taki posebni priložnosti. Prinesi mi eksotični sladoled. Nenavadnega, žgečljivega. Kateri okus, prosim? Preseneti me! In če vas ne bom presenetil? Potem bom pa jaz presenetil tebe! Tako prijetno je, če si obkrožen zlobo! Aha! Pazi, kaj delaš, kuhar, neumni bebec. Poberi se, stal. Pred mesecem sem jih očistil. Njegova visokost hoče sladoled. Daj ga. Sam si ga vzemi, bedak. Oh. V zmrzovalniku je tona čokoladnega sladoleda. Šment. Rad bi kak drug okus. O, da bi ga res? Čokolada ni dovolj dobra za žabo. Žabo? Naše veličanstvo, vodja žabo? Jaz pravzaprav je res malce podoben krastači ali svini ali kako bi lahko rekel. A, utihni, mevža. Kateri okus bi šef rad? No, hoče presenečenje, prosim. Res ga bom presenetil. Spravi se mi s poti. O!
ribe, pesa. Gorčica, majoneza. S kuharjevimi pozdravi. Voila. Bomba Atila. Kakšna predstava. Joj. Ni dovolj zanimiv. Kateri vkus je dober za sladoled? Nekaj, kar še nikoli nisem jedel. No, pravijo, da je sadje zelo koristno. Sovražim stvari, ki so koristne. Zaradi sadja se dlje živi. Pomislite, koliko zlobnih stvari bi še lahko naredili, prosim lepo. Tako se govori. Kec si v raslinjak. Prinesi vse sadje, kar ga boš našel. Ampak tam je samo ena jablana, šef. Potem pa kar v Zelandijo, jaka. Imenujem te za kraljevega kradljivca sadja. Preobleko boš potreboval. Obožujem maškare. Pohitri, ne bom tebe zvan čakal. Tada. Sadje boš hradil, bebec, ne pa ga si v požaru. No pa poglejmo. E pa tole. Ojej. Tem me nikoli ne bo spoznal tako. Nehaj igrati, klovna, ti, čakaj. Tako je, klovn. Te copati, moram se zuti, te copate. Zdaj ti ne bo treba krasti sadja. Dali ti ga bodo toliko, kolikor ga boš lahko nesel. Jaz pa rad kradem. Tega ne bom nikoli snel. Dobro, tako si videti boljši. Kaj naj storim? Utihni in me poslušaj. Misliš, da si boš lahko zapomnil? Ja. In jaka, če te ne bo kmalu nazaj, se sploh ne prikaži več. Sem kar naravnost v hram zmage, pojdi. Dajmo, no. Pomagajte. Lesem, samo ena predstava, najsmešnejša na svetu. Klovn Bobo. Včasi si boš kaj naredil. Ni še konec, ljudje. Čas je za šale. Prosim lepo, vprašanje, kakšna je razlika med zelancem in riževim narastkom? No, rižev narastek je pametnejši. To ni smešno. Še eno vprašanje. Kdo je zmagal na zelandskem lepotnem tekmovanju? To pa mora biti smešno. No prav, kdo je zmagal na lepotnem tekmovanju? Nihče! Oh,
sem vas. No, tako. To racan je. Poznam ga. Jaka, ustavite ga. Kar okretanje za pingvina. No, če pojem tono sadnega sladoleda, kako dolgo bom živel? No, recimo takole veliko let. Kaj pa če 10 ton? Ton? No, veliko let. Let, no. Teden gor. Krasno. Vseh teh letih bom lahko povzročil veliko težav. Tabaluga ti je rešil življenje. Sem opazil. Zakaj bi naredil nekaj tako neumnega? Nisem tvoj prijatelj, prosim. Življenje je dragoceno. In samo zato, ker si ledonec, še ne pomeni, da ne moreš biti prijatelj. Še nikoli nisem imel prijatelja. Ne znam se spoprijateljiti preprosto, ne? Se sploh ni tako težko. Moral bi poskusiti. Krasno je. Ma komu je to mar? Ne bom dovolj dolgo tukaj, da bi kaj poizkusil. Kaj misliš s tem? Če kmalu ne odletim nazaj, me bo Arktos zamrznil in tale reč je polomljena, pa vsem, ne? Popravi ga. Popravim, saj ne vem, kje naj začnem. Kopač, ti si precej spreten s svojimi rokami. Popravil ga bom, ampak trajalo bo vse popoldne. Brez skrbi, jaz bom zamotil Arktosa. In kaj boste imeli od tega? Nič. V težavah si in radi bi ti pomagali. Še nikoli mi nihče ni pomagal. Lep občutek priznati je treba, da, prosim. Lep občutek je tudi, če pomagaš drugim. Bi rad poskusil? Zakaj ne? Ničesar ne morem izgubiti s tem. Ni slab za ledonca. O tem sploh ni dvoma. Dobrota je nalezljiva. Tako kot zloba. Spremenil? Potrebovali bi več kot čudež, da bi ogreli srce tega snežaka. Ravno prav jaka, da snameš to bedarijo. Ne morem. Zataknil se je. Kakšen lep dan. Kar van bi šel in koga osrečil, kaj? Še eno tako prijatno, pa ti bom opral usta z milo. Kje je sadje?
Jaz nimam ga, prosim. Kaj? Niti enega samega koščka? Kraja ni poštena. Jaka, samo zato te ne bom zmrznil, ker zmrzneni klovn ne bi bil dostojn hrama zmage. Dobro delo, se izmoreš. Kdo ve, kaj bi bilo, če bi zares poizkusil. Ti presneti zelanci to te okužili. Pojdi po jabolko v raslinjak in ga daj kuharju. Čisto zares potrebujem sladoled. Zdaj! Ja, šef, res lep dan vam želim. Šuhu, si zaznal kanček dostojnosti v zraku? Hm? Oj, ja, prekrasno, kaj ne? O ne, ne še ti. Dobar dan. Stranjaka, sem nimaš vstopa. Hej. Krasno vam gre od rok. Čudovita je. Čestitam. Samo nekaj jablane ni dobro preveč obrezati. Tega ne mara. Tako pokazal vam bom. V tej zemlji je veliko gline. Zakaj ne bi dodala malo komposta? S tem bo drevešček dobil se. Pridi, jabolko, tu je vroče. Ne naprezajta se. Lep dan vama želim. Prosim, ja. Eno ribo. Ščep soli. Pa popr. Prav. Skodelico vode. Ni problema. Skodelico vode. Je kdo doma? Ej, izgini iz kuhinje. Si ti kuhar? Ne, vila z božičnega dreveščka. Imaš težave s tekočo vodo, morda? Ja, tiho, nehaj sikati, no. Presneto. Tako. Jaka, kako si to naredil? Preprosto je, če veš kako. Kako? No, kar takole. Pingvini tega ne znajo. Jaz znam, to je trik. Zakaj mi pomagaš? Všeč si mi, na. Arkto zbirat jabolčni sladoled. Drži se, nasvidenje. Ej, hvala, Jaka, hvala. Ne kuhaj. Ne vem, kaj narečem, razen hvala. Dovolj, prosim. Nikoli ne bom pozabil. Pogrešali te bomo, Jaka. Ne pusti se, Arktusu. In nikoli več šal o zelancih. Obljubim, prosim, hvala. Ne zdržim več. Ponorel bom. Poslušaj. No, meni je kar všeč. Še malo pa si bodo pripovedovali šale. V Ledoniji še nišče ni bil srečen. To je nenaravno. Kaj naj stori? Sprosti se in uživaj. Nikoli. Jaka stoji za tem. On je vse začel. Jaka, tako prišem. Ja, prosim lepo, Arktos. Straža! Zaprite ga!
Mislim, da ne, Snežak. Naredi kaj, prijateljčku Jaki, pa boš videl, kaj te bo doletelo. Daj no, polepšaj mi dan. Yes. Kako? Gdaj? Kje? Kako? Povej! Za vas. Ne bodite taki, Arktos, prijatelj stari, na smeh. Pridijo mi boš, saj vem. Niti v sanjah, ampak po naključju imam nekaj zanimivih podatkov o ljubezni, prijaznosti, dobroti, prijateljstvo in drugih takih rečeh. Če me razumete, prosim, hvala. No, saj ni težko, ljubezni. Poslednji svoje vrste si, postal boš kakor zmaj močan, ko svet te vsega nauči, junak boš, ki mu para ni. Vem, kdo se te boji, hudobni ledeni Arktos. On ve, Tabaluga, da boš kralj, nekoč boj zginil, brez sledi, izginil boj.